We carry on with the case studies. Hope you all have the application because you will be voting soon. We carry on with something what is called in the bones of airport security, high-level access control integrated at Fraport Slovenia. We call Miha Unk from Prima Sistemi to join us. Miha, ja se nadam da si spreman. Dobrodošao. 15 minuta kreće kad kažeš može. Dobar dan. Kako ste? Ja ću biti malo sporiji nego kolega ispred mene, a nadam se da nećete svi zaspati. I prvo ću pitat po slovensko. Dobar dan. Ali govorim angliško, slovensko ili nešto između? Anybody for English? Do you prefer English? Potem bom govoril slovensko. Smo v Ljubljani. Kdo smo mi, ne? Mogoče ste že kdaj slišali za Prima Sisteme. Ne, a ne. Še ena firma Slovenije, ki dela kontrolo pristopa. Stari smo, drugo leto bomo 10 let. Mogoče zato, ker smo toliko mladi, smo relativno inovativni, nismo imeli neke zgodovine in smo pred 9 leti pač v nekem časovnem okviru, kjer je tehnologija prinesla neke novosti, naredili produkt na novo. Smo relativno majhno podjetje, a prodajamo po celem svetu. Po številu vrat mislim, da smo, ne vem, bo konkurenca povedala, jaz lahko povem, da mi na leto naredimo približno 5000 vrat, prodamo jih pa v Skandinavijo, Nemčijo, Middle East, Ameriko, tudi ne par smo jih prodali že na Kitajsko, tako da če bojo kaj skopirali, pa če bo kaj podoben, vidite, da smo jim malo pomagali. Drugače smo pa ozko specializirani v kontrolo pristopa, se pravi, če imate problem odpiranja vrat s kartico na kakršenkoli način, bi mi mogli znati to rešiti. Želimo biti dobri na tem področju, relativno ozkem, če pa je treba nekaj drugega dodati, tako kot je tukaj v primeru letališča, smo pa dobri tudi v integraciji. Lahko sodobna beseda za to je odprta platforma, ne, in v temu ne bi bili mi dobri. Predstavil bi vam rad projekt ljubljanskega letališča, kjer so zamenjali kontrolo pristopa, ki je bila že kar precej stara. In zamenjali smo jo s tem, kar pač mi mislimo, da je trenutno nekako najbolj varno, najbolj primerno za tak sistem. Zdaj, letališče je specifično. Ne? Letališče je nek high-end security, si predstavljate. A ne? Pa vas bo večina od vas rekla, to je pač letališče, a ne? Mi imamo pa vse druge sisteme. Mi imamo hiše, imamo neke firmice. A ne? In to jaz ne bi rad, da je na koncu vaš zaključek. A ne? Ampak bi vam rad povedal, kaj pač mi znamo, pa kaj od tega je pa pomembno tudi za kakšne druge sisteme, manj varne, ali pa kjer mislite, da je varnost mogoče manj pomembna. Pa je mora biti fino, da to zahtevate od svojih dobaviteljev, ali pa da se saj zavedate, kaj bi bilo lahko narobe. Ne? Glede na to, da je to nek high security, ako se temu reče po slovensko, visoka varnost, naj najprej povem nekaj od sebi. Ne? Jaz nisem nek paranoik, recimo, ko pridem v trgovino s kolesom, kolesa ne zaklenem. Ne? Ker pač verjamem, da mi ga ne bojo ukradili, ni lih nov, ne, ampak mi ga ne ukradejo. Do zdaj mi ga še niso, ga ne zaklepam. Ne. No, in zato bi vam to tudi tukaj rad povedal, da nek morate biti malo paranoični, nek pa ne, a ne, nek je pa pač v redu. Ne. In podelil bi kakšno izkušnjo z vami, ali, ne vem, iz različnih trgov, govorimo z različnimi, ki imajo različne predstave, naprimer v Ameriki imajo čisto drugo videnje kot, ne vem, Evropi ali pa Middle East, ne, naprimer. No, če se vrnemo malo na letališče, bil je pač star sistem, če mene prašate, je delal kar zelo dober. Kartice so bile 125 kHz prox, kjer ni nobene varnosti, vsak jo lahko skopira. Readerji so bili isto, komunikacija med čitalci in kontrolerji, je lahko vsak poslušal, lahko bi posnel kartico, jo dal.
ravno tako komunikacija med kontrolerji je bila pač prosta, ne? Kar je morbit vse v redu, če pač vi fizično varujete dostop do te komunikacije. Ne? Tudi problem komunikacije je bilo, da je bil takrat, da je bil ta sistem tako zasnovan, da so imeli 4, 8, 5 povezave, ki so bile relativno dolge, na katerih je bilo veliko krmilnikov in zdaj, če ena taka linija odleti, ne, vam odleti zelo veliko vrat, ne, zelo veliko kontrolerjev, ne dobivate dogodkov, ne morete vrat odpirati in letališče je eden redkih takih objektov, ki to res rabijo. Oni res veliko odpirajo iz nadzornega centra vrata, veliko spremljajo dogodke, netipično. Ne. In tukaj je bilo, tukaj prijemo do tega le buzzworda, single points of failure, je bilo kar nekaj teh stvari, ko če gre nekaj narobe, gre lahko precej narobe. Imeli so en strežnik, ne, če ti strežnik crkne, cel letališče nima. Sej kontroleri so delali lokalno, ne, ampak oni pač ne morejo odpirati vrat, ne morejo dodajati uporabnikov, ne vejo, če je en odprl kontrolera, ne, ali pa tako naprej. Tudi v luči, ki bom kasneje povedal, je bilo težko razširiti. Sodobne kontrole pristopa imajo, mi temu kličemo, nepovezane čitalce in je zelo enostavno kakšno vrata dodatno opremiti, brez da bi vlekali neke kable in tako naprej. Ne. Tukaj je ena slikca, ne. To mora biti zelo dober kontroler od konkurence, jaz upam, da je to vzeli pozitivno, da vam ga tako lepo malajo, a ne? To pomeni, da res dela. Ne? In da ga poje čez nekaj časa, pač moraš pač vsem mogoče kaj narediti. Ne? Ampak stanje na letališču je bilo, da enkripcije ni bilo nobene, kartico vam je lahko vsak skopiral. Kontroleri so bili na javnih mestih, kar bi rad izpostavil, da ni najbolj varno. In so se bolj zanašali na to, na samo fizično varnost, se pravi, da je bilo vse nekako pod nadzorom. Pa neki so tudi čitali, ker se da ščitati, če je na računalniškem omrežju kontrola pristopa, katera nima enkripcije, tako dobro IT pa imajo, ne, da je bilo to na virtualnem omrežju, se pravi, da je bil promet ločen, niste glih mogli tist poslušati. Ne. Ampak tako je bilo včasih, taki sistemi so bili. Ne. Zdaj se pa situacija se menja. Ne? Zmeri bolj so ti produkti podobni računalnikom. Ne? To je zmeri bolj podobno. Stvari so tudi na mreži, ne? Na letališču so na mreži, ampak lepo na svoji mreži. Ne? Če imate pa to v neki ustanovi, v nekem podjetju, je pa poje vprašanje, a znajo za mrežo skrbeti, a imajo malo tako, da lahko vsak dostopa do mreže. Stvari grejo še na slabše, ne? Stvari so odprte na vzven, na internet, tako da lahko dostopajo od zunaj, ker pač stranke to zahtevajo. Ne? In posledično je pol ta varnost bolj pomembna rata. Ne? Zdaj, en, čist en kratek, zakaj je pomembno, da so vrata, ne vem, zakaj neko visoko enkripcijo sejati na kartici, pa ne vem kaj na čitalcu, če lahko vrata odpreš, ne, če imate tisto pač zapiralo, elektronsko zapiralo, door strike po angliško, ne, ker ni neka varnost. Ne. Ja, je razlika. Ne. Če vam en skopira kartico, se bo po letališču sprehajal neopazno. Lahko bo, ne vem, v torbi nosil sem pa kaj, ne vem, eksploziv, če hočete. Ne. Pa ne bo noben opazil. Ne. Če brcne vrata, imate door monitor, bo takoj alarm. Ne. Se pravi, je nekako pomemben, če en lahko se sprehaja neopazno, se pravi, brez da bi vi to opazili. Ne. Se pravi, pač ena pripomba. Ne. Enkripcija je pomembna na takem objektu, kot je letališče. Ne. A je pri vam doma, a je vhod v bloku pomembna? Ma ni, ne, ni tok, ni tok. Pomembna je mogoče na kartici. Zakaj? Vam bom malo kasneje povedal. Potem glede varnosti, a ne, vsi poznate spletne brskalnike. Spletni brskalniki zdaj so nekako forsirajo HTTPS. To pomeni, da je povezava kriptirana. Hkrati vas silijo v uporabo certifikatov. Ne. Certifikati vam povejo kaj? Da vi veste, s kom govorite. Ne. Če imate vi neko mrežo, če je odprta, če vi upišete nek naslov, IP na roke, a ne, vi ne veste, ali je en tam zamenil tist računalnik, ali je vmes dal en Raspberry Pi za 60 evrov, pa posluša vas promet. Ne, ne veste. Ne? To je recimo internet nekako prinesel. Certifikati pa ne bi to vedela, ne? Ker so certifikati potrjeni strani avtoritete, a ne? In če je karkoli narobe, se to prekliče
operacijski sistem in vse ostalo poskrbi za to, da vi veste, ta ni varen, ne govorite mogoče več s temu, kaj hočete. A ne? In zdaj, če imate, ne vem, od konkurence kakšen softver, ki je napisan, ne tako, kot so bili včasih, oni ne uporabljajo nobenih certifikatov. Mogoče, a ne? Ampak večina ne, a ne. Zato, ker pač zaupajo temu. Ne? Sej, to je spet vse v redu, če ste v nekem zaprtem omrežju, varni, ni panike. Ne? Ampak pač izpostavim, da če pa tega ni, je pa fajn, da veste, s kom govorite, pa da je pač enkriptirana. Pol konkretno na letališču so imeli pač neke specialne zahteve in ena od teh je bila tudi, da hočejo preveriti, ne vem, en se po letališču sprehaja, sprintal se je kartico, kako veste, da je to res ona. Ne? Vi morate kartico prebrati, videti, a je res ista slika, je priklicana. Ne? To smo tudi naredili, pa pač video je pa integriran, tako se zagre. Kako vi veste, da je vaša kontrola pristopa varna? Ne? Eno, kar vam to potrjuje, je Security Grade certifikat, ki smo ga mi upravili. To je fino. Naj sam pač malo v lastno skledo plunem. Te certifikati so v redu, ampak vedno bolj so to računalniški produkti. A kdo preverja, imate HTTPS, imate v teh certifikatih. Tako, po mojem, počas prihaja tudi to. Ne? En primer, ne, da to ni čist brez veze, sicer tukaj se je Google, v Googlu zgodil, da se je en inženir igral malo, je poslušal pakete na mreži in je isti paket poslal vratom, ne, in vrata so se odklenile. Se pravi, paket je bil kriptiran, Google je verjetno kaj preveril, ampak ni bil pravilno kriptiran. Tako da, če vam rečejo, da je kriptiran, je fajn, da povejo kako. Ne. Jaz sem imel izkušnje, da so pač rekli, ja, imamo kriptiran, ampak enkripcija je pa naša skrivnost. Zdaj, ja, zaupate tam enemu razvojniku, ki je nekaj naredil. Jaz jih preveč poznam, pa še sebe poznam, tako da je fajn, da je nekaj ena znana enkripcija, da vi veste, ok, to je to. Ne. Zakaj rabite imeti kartice, ki so varne? Ne? Tukaj vidite naprava za $40, vam skopira Mifer kartico, ki je zaklenjena. Ne? Se pravi, jaz sem bil zmeri prepričan, dober, to tam kakšen profesor na univerzi zna skopirati. Danes imajo to te lokalni ključavničarje. Ne? Iz Beograda mi govorijo, ne mi prodati Mifer Classic kartice, ki mi jo skopirajo. Mogoče ne pomembno, ampak če imate nek brezvezno parkirišče v bloku, ne? Pa če si vsak še kakšno kartico skopira, ne, še za ta drug avto, ne, je prišparal, ne vem, 50 evrov na mesec. Ali pa ni več prostora v garaži. Tako da, neka varnost je fajn, da imate. Ne. Malo moram pohteti. Izzivov je bilo veliko, nima smisla govoriti. Kaj smo naredili? Enkripcija posod, od kartice, čitalca, med kontrolerji, med softverjem in serverjem, posod, HTTPS certifikati in tako naprej. Tako, z eno besedo bi rekel na nivoju internetnega bančništva. Ne. Tist, ki doma plačujete prek nekega spletnega brckalnika, približen tok dobro. Uporabljali smo virtualizacijo, to pomeni, da so, mi imamo neke krmilnike, potem pa smo uporabljali njihovo infrastrukturo, se pravi njihove strežnike, ne da imate nek server tam v kotu, ki čez 5 let crkne. Ne. Njihov strežnik, tako, ki mora biti z redundančnim strežnikom na kolokaciji. Če ta crkne, on začne delati. Ne. Inštalirali smo opremo v tehnične sobe, tako da niso na hodniku, ker če je kontroler na hodniku v menu odpre v marcu, se imate lahko tam prstikalo, ne? Ampak a kdo gleda ta tam prstikalo? Jaz mislim, da edini, ki ga gledajo, mogoče na letališču. Ne? Drugač pa zelo, zelo, mislim, na takih objektih, no, ne me narobe razumeti. Tako da na hodniku to ni dobro, da je. Ne? Zato, ker pač imamo mi rešitev, kot jo imamo, so čitalci lahko 200 metrov dal, kriptirani, imate lahko vse v tehnični sobi. Ne? Pač vse se da tudi upgradati. Tole je primer, mi smo dali kontrolerje večinoma, kjer se je dal v tehnično sobo v Rekomaro, je lepo zainštalirati, za upravljati. Zraven je tudi en tak offline cilinder, ki ga lahko uporabite, če želite tudi Rekomaro zakleniti pa krmiliti. V bistvu vse tako malo smo bolj profesionalno rešitev naredili. Ne? Tukaj primer, gor vidite slikico, HTTPS certifikat, ki vam reče browser, da je v redu. Ne, ne da je certifikat, pa vam browser klicajt ne piše zraven. En screenshot od virtualizacije. Prednosti so razne, velike. Ena, ki je meni všeč, je, da jim sistem paše. Se pravi, če imate vi virtualne strežnike, ki ste nekaj dali za njih, dajte kaj gor tist, ne nek svoj server porivati, ki poj crkne, pa
ekipam Benč navija. To je lepo. Oni imajo kolokacijo, se pravi, če neki ne dela več, bo drug prevzel. Stvar je varna, je hitra in bo stala hitra, ker za te strežnike bojo nadgrajevali in te strežniki bojo pač vedno up to date. Vse lahko upgradeamo oddaljeno, mi lahko zamenjamo firmware na readerjih, mi lahko zamenjamo firmware na krmilnikih. Zakaj? Recimo, mi smo naredili 10 let nazaj prvi čitalec, ki je bil pač MyFair Classic, je podpiral takrat, ne. Tist ga lahko danes z upgradanjem spravimo na Desfire EV2 standard, ki je varen, ne. Se pravi, ne vem, če se vsi zavedajo, danes se to pač spreminja. Ne moreš kar čitalec dol s pult pa drugega gor dat, ne. Je fajn, če se da kaj poupgradati. Pa da se razširiti, mogoče povem pri slikcah malo več. Naš krmilnik, nek čitalec, to so offline kljuke oziroma cilindri. To je lepo, če hočete neka vrata, recimo imate v kleti, ne vem, ste v stolpnici v petem nadstropju, pa imate v kleti še dva prostora, ne boste vlekali kablov dol. Ne. Lahko date neko takole baterijsko kljuko in je pač vse isto upravljate z iste programske opreme. In, se pravi, dela prek telefona, tole je en mobile checkpoint, ki preverja, prebere kartico na terenu, izpiše slikco, kjer je pravice ima, človek se lahko tam nahaja. Imamo tudi neke rešitve za omarce, če bi rabili, pa neke infoborde, da lahko pošiljamo neka sporočila. Tako da jaz sem malo pohitil, imate kakšno vprašanje? 5, 4, 3, 2, gotovo. Hvala. Hvala, Darko.